Jesenska nedelja v Beli cerkvi, kot sta dogodek poimenovala Šmarješka občina in tamkajšnji zavod za turizem, šport in kulturo, je v središče vasi privabila lepo število obiskovalcev. Vzdušje je prijetno, ne? Jaz pravim, če bomo najdeli, bomo še prišli, ker smo tukaj iskali. Slišali smo o tem dogodku, nas je pritegnilo nekaj takih tovrstnih dogodkov tudi v Ljubljani, ampak v tem okolju še bolj prijetno. Torej, vzdušje je vrhunsko, hrana, organizacija, vse pohvale. Te si je ob carskem šmornu in vinjevrški pogači domačih podeželskih žena prislužila tudi županova obara. Brez pridnih rok člani združstva, seveda ta obara bi bila po mojem mnogo bolj boga, ne tako bogata kot je. Ampak važen je namen druženja, pa fajn je, da se seveda tudi društvo na ta način krepi. Za dobro obaro je potrebno dobro meso. Mi v tem slučaju imamo teletino, potem zelenjava, predvsem jušna zelenjava, korenček, por, gomolj zelene in pa seveda dišave oziroma domača zelišča. Ter dolenski posebnež, ki so ga obiskovalcem v pokušino ponujali vinogradniki iz sosednje šentjernejske občine. Take dogodke so kar, bi rekel, za promocijo, kar v redu, da se stik imamo z ljudmi, damo za probat, tako da je kar v redu. Ne? Na dogodku so poskrbeli tudi za najmlajše, ki so v predstavi Škratka sladka vidno uživali. Kakšna je bila predstava? Super! Odlična! Učenju je govorila! Zdela se je zanimiva in zelo smešna. Seveda ni manjkala niti glasba. Dlani občinstva sta, tudi skupnimi močmi, dodobra ogreli novomeška in domača godba na pihala. Nam je to ključno, da sodelujemo z domačimi društvi, da delujemo v glavnem znotraj občine in seveda, kar je širše sodelovanje, se radi odzovemo. Ampak tukaj pa pravzaprav ne radi manjkamo. Če je godbenicam in godbenikom pripadel uvod, pa je za glasbene užitke v večernih urah poskrbel Marko Vozel z mojstri.